Hej, folk, ste se vprašali kdaj, kaj se zgodi, če na Instagramu dobiš sporočilo? Hej, mal nenavadno mi je pisati requeste, ampak lahko nekaj vprašam. In odpišeš? No, jaz sem se odločil, da bom to poskusil, ampak žal sem že malo preveč javno izpostavljen, da bi mi te ljudje pisali, zato sem za videti, kaj se zgodi, izkoristil anonimnost moje asistentke. Asistentka, pozdravi, folk. Čau. In začela se je korespondenca. Preden pa vidimo točno, kaj je bilo, je tu en in edini Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna, zato, ker je ameriški Netflix iz nekega razloga ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Mislim, sej ne pobirate nič kočljivega, ne? Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in dodatnimi 3 meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko imate komot na svojem telefonu, v računalniku in z njim založite tako sebe, kot celotno svojo družino. Zato ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu vrnejo celoten znesek kupnine, tako da res nimate kaj izgubiti. No, zdaj pa poglejmo, kaj si moja asistentka piše s kar nekimi tipi na internetu. Ja, lahko, povej. Hvala, zanima me samo, če si odprta za eno novo izkušnjo. Sprašujem, ker delam na online projektu, pa še iščemo par novih oseb za part-time sodelovanje. Verjetno najprej želiš slišati, zakaj se sploh gre, a ne? Ja, sem hotel slišati, zakaj se gre, ampak te njegovi opisi niso jih najbolj pomagali. Zdaj, kaj točno se dela, si lahko pol tudi sama izbereš, glede na to, kaj te bo najbolj zanimalo, zaradi tega, ker imamo ful različnih področij. Razloga ti zdaj tudi ne moram še povedati čisto specifično tvoje naloge, kot sem ti prej rekel, ker te še ne poznam dosti dobro. Skozi to, ko se bomo pa potem tudi bolj spoznali, bom pa tudi videl v bistvu, kakšni so tvoji interesi, koliko imaš časa, kaj bi delala. Wow, to je prva služba, kjer sem slišal, da ne povejo oni tebi, kaj boš delal, ampak ti njim. Tako da sem se prav odločil preizkusiti, kaj se zgodi, če mu dam najbolj nezaposljivo možno predzgodbo, kar sem si jih uspel spomniti. Pa da vidimo, če imajo delo tudi za tak kader. Tako da je pa res, da preden bi šel v bistvu ti vse skupaj razlagati, bi me pa sam mičkeno tvoj status zanimil, ti si drugače študentka ali zaposlena, kakšna imaš situacijo? Jaz študiram na FDV. V bistvu najbolj me zanimajo feministične vede, tako da zdaj sem se usmerila v dinamiko spolne moči v podjetništvu, ker to se mi zdi like res ful pomembno. Ful hudo, top. Ej, če pa česa nisem pričakoval, da bom kdaj slišal od kakšnega potencialnega delodajalca, je pa to definitivno študentka izmišljene feministične smeri na FDV. Top! Tukaj sem naložil asistentki, da igra toliko glupo kot lahko, samo da vidimo, koliko jih zmoti inkompetenca pri folku, ki jih zaposlujejo in no, zgleda jih ne preveč. Ja, oproščeno vprašanje. Sej to ni kakšna una trikotnik schema, ali kako se že reče? Kakšna schema? Ne vem, kaj s tem misliš. A tiste piramidne? Ja, ja, to. A ja, ne. ne, ni to. Mislim, mi marketing delamo to. Okej. Ja. Ne samo, da ne zgubiš v trenutku zanimanja nad človekom, ki niti ne ve, kako se pravilno reče piramidna schema, ampak da je tvoja razlaga, zakaj to, kar vi delate, ni piramida, mi marketing delamo, ti da kar takoj vedeti, da ne iščejo lih top svetovnih umov za ta poklic. Edina koristna stvar, ki smo v tem pogovoru zvedli, je to, za katero podjetje oni zbirajo folk. Kjero podjetje pa je to, če lahko vprašam? Ja, mi za 2 podjetje delamo marketing. Eno je Helping Impact People, to je bolj v smeri wellnessa, drugo pa je Mentioned Love & Beauty, to pa celotna linija kozmetike Mol&B. Kot prvo je ful zanimivo, da ti sami ne povejo, za katero podjetje boš delal in jih moreš ti vprašati. In kot drugo, kakšna prizadeta imena. Helping Impact People. To zveni bolj kot kaj, ker bi se podjetje dalo za slogan, kot pa za ime. In Mention of Love and Beauty napolno deluje kot ime za neko javno hišo, ki se pretvarja, da je masažni salon. Ne, mi smo spa.
Drugače sem malo pogooglal ta imena in za Helping Impact People nisem kaj dosti našel, sem pa našel za Be Helping Impact People, kar izgleda celotno ime za B-Hip. In kozmetika Mol MB, ne boste verjeli, zgleda tudi spada pod ta isti B-Hip. Zdaj, o B-Hip je že dosti drugih pisalo, kako imajo neke nenavadne poslovne prakse in kako to, kar obljubljajo, zveni malo preveč dobro za biti res. Ampak jaz sem se odločil biti odprt za nove ideje in sem se prijavil na njihov webinar. Mislim, no, asistentka se je. In zato, da bi se, so res, res hoteli njeno telefonsko iz nekega razloga. Čeprav jim je ona lepo napisala, da je rajši ne bi dala. Vrjani mi, da vam pomečnejša stvari za delat, kukaj pa da te kličem. Aha, pravi tip, ki ima čas pisati neznancem po Instagramu, če jih lahko kliče. Ampak okej, potem ko smo mu dali telefonsko, nam je dal datum in uro za webinar in je rekel, da ne bi zamujali. Kar nisem čisto razumel zakaj, ker oni trdijo, da je ta webinar uživo, ampak meni se ni zdelo lih smiselno, da bi bil. A rabim mikrofon ali pa kamero? Nič od tega, ker je enosmerna komunikacija, tako da sam ti gledaš, kukaj da bi bil YouTube, no pač enosmerno je. Če je to čisto enosmerna komunikacija, kaj je pol fora, da je ta stvar live? Valjda niso te ljudje tako naumni, da ponavljajo isto stvar vsakič sproti, namesto da bi jo samo enkrat posneli in pol predvajali. No in po očitnih časovnih napakah v tem webinarju sodeč, sem zgleda imel kar prav. Industrija wellnessa je naredila nekje 4,5 trilijona prometa, eno leto nazaj, v prejšnjem letu, v letu 2020. Aha, lani, v letu 2020. Cool live webinar, stari, še dobro, da sem si rezerviral uro. Ampak pol, če že imajo ta posnetek, zakaj ti samo ne pošljajo linka do njega, da si ga pogledaš sam, ko imaš čas? Zakaj imajo pol vse te webinarje in prijave in vse ostale komplikacije? Edina razlaga, ki jo jaz tukaj vidim, je zato, da se otresejo vseh, ki niso dovolj zagreti, oziroma dovolj obupani. Ker pač, če bi jaz ciljal na nek uspešen folk, bi se jaz trudil čim bolj njim prilagoditi in dati vse informacije na čim bolj nastaven in dostopen način. Ne pa, da bi zahteval od njih, da delajo cele neke akrobacije, da sploh ugotovijo, zakaj se gre. No, pri njih mi prid do sposobnega kadra res ni delovalo kot neka velika prioriteta, ampak se mi je zdelo, da bi samo radi čim prej prišli do unih ta drugače inteligentnih. Ampak dobro, dovolj ugibanja kaj in zakaj, pejmo rajši kar na njihov slavni webinar. Dobar dan, pozdravljeni, dobrodošli na našem uvodnem sestanku, moje ime je... Jaz bi sem na kratko na začetku predstavil, ne, zato ker tudi mene so moji starši učili, da ne smem govoriti, da ne smem zupati neznancem, ampak dobro, se zdaj smo še znanci, zdaj že veste moje ime. To je mogoče hotelo izpast kot štos, ampak je napolno zvenelo kot nekaj, ker bi rekel otrokom nek čuden tip s kombijem brez oken. Še samo z imenom se je predstavil, brez priimka, kot da ga zares išče policija. Moje zaupanje v to službo je že od samega štarta na vrhuncu. No in seveda, prva stvar, ki jo zvemo na tem webinarju, je kaj ta služba od nas zahteva in kakšni so pogoji dela. Ne, niti približno. Najprej nam pokažejo en video. Technology is accelerating, job security is declining. It just doesn't seem like the old models of making a living are as reliable as they used to be. Kar malo bizarno, kako ti razlagajo, da službe niso več zanesljive na webinarju za službo. Ni to malo, kot če bi na prvem dejtu začel pogovor z... In ful njenih spolnih bolezni zadnje čase, a? No, ampak, kaj pa je narobe s tradicionalnim načinom služenja? Formula 20-50-10. To ni formula, to je razmerje. Mene so učili, da moraš 20 let hoditi v šolo, zato ker ko boš imel dobro službo, da boš delal 50 let, ne, zato da boš lahko zadnjih 10 let užival v penziji. Ja, ne vem, če je penzija za večino toliko uživanje, kot samo nesposobnost dela. Ne vem, če tipično, ko vidiš neko staro teto, ko se trudi hoditi okoli s palco, je prva stvar, ki pomisliš, lepo enim. Zdaj, jaz ne vem za vas, ampak jaz sem pogruntil, da so mi lagali. Kaj? Folk se ti lahko laže glede tega, da se neko delo splača? Okej, pol pa še dobro, da sem našel webinar te poštene organizacije. Drugače bi me še kdo nategnul. Danes, če pogledate, 90% Slovencev sovraže svojo službo. Če bi mišli delati anketo, če bi mišli delati raziskavo,
bi samo 10% Slovencov reklo, da so zadovoljni z vsemi aspekti svoje službe. Ful dobro, kako ve, kaj bi odkril z raziskavo, še preden jo sploh naredi. Po moje sploh ne rabimo več delati anket in volitev od zdaj naprej, ampak samo vprašamo tega tipa, kaj bi bil rezultat in prišparamo milijone. Nisem razmišljal, kaj pa je tisto, da bi mogoče se pa vse eno stvar obrnala in sem iskal in sem pred kratkim prišel tudi do formule, ki mi je pa bila bolj všeč in sicer 20-10-50. Torej je samo obrno okoli, koliko časa delaš in koliko uživaš. Veš ono, ko smo bili mali in smo govorili, joj, zakaj ne more biti šola za vikend in smo čez teden doma? No, na tem nivoju je to njegovo veliko poslovno razodetje. Bravo, huda formula, stari, to si se res dobro spomnil. 30-40 let nazaj, ko smo bili še v Jugoslaviji, takrat je bilo treba šolo narediti, takrat si imel službo zagotovljeno, takrat si dobil kredit, takrat si dobil karkoli si hotel, si si lahko uredil življenje, si v penziji res dejansko užival, ampak danes stvar ni več taka. Ja, ko bi le lahko spet živeli tako dobro kot v Jugoslaviji. Ne vem, ali za tem webinarjem odzadej kordiš, ali pa se res trudijo iskati ljudi, ki so ekonomsko nepismeni. Ampak če ne drugo, je pa to vse malo iskrenega oglaševanja, končno. Mogoče ti hoče samo povedati, da če greš delati za njih, boš tudi na lastni koži izkusil standard življenja, kot je bil v jugi. Danes se ne bom čisto nič zlagal, to lahko preverite na Google, to dobro, Google tudi večkrat ni za vred, to lahko greste preveriti v kakih strokovnih člankih. Ja, okej, sem preveril na internetu to 20-10-50, je legit. A ste vedeli, da 99,99% izmed vas, ko me danes gledate, ste že imeli idejo, milijonsko idejo? 99,99%. Stari, ti res misliš, da ti bomo mi verjeli, da ta webinar zdaj gleda 10,000 ljudi, ali kaj? Sej vem, da ti piradi malo pretiravamo kdaj o svojih številkah, ampak eno je, da ti rečeš, da ga imaš 19 cm in malo drugo je, da rečeš metrov. In tukaj bom končal za danes, ker je malo preveč materiala za en sam video, tako da ne zamuditi zaključka v drugem delu. Če vam je ta video všeč, ga lahko lajkate in se naročite na moj kanal, da ne zamudite naslednjega. Pa za vse pravne grožnje sem dostopen na moji spletni strani markozrjal.si, kjer si lahko pogledate tudi vse datume mojih nastopov. Zdaj jeseni načrtujem novo turnejo z mojo predstavo Čudni cajti, tako da če še niste videli, ne zamuditi priložnosti. In pa seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!